zanimanjem si ogledujem tole pozicijo med Perunovićem in našim Lukom Lenićem. Kako bi jo ocenil tako na hitro? Zdi se mi, da je Beli v neki matni mreži. Morda pa samo je samo večni šah na vidiku. Skratka, čakam in opazujem ta zelo zanimiv dvoboj. Na šahovskem turnirju Bosna 2011. Zdi se mi, da se bo končala partija z večnim šahom. Razen, če igra črni damak to top G7 šah, ali je to forsa? Ali je zdaj to forsa? Ali je Luka Lenić našel forsirani dobitek oziroma pot do zmage? To zdaj z veliko nestrpnostjo pričakujem. Aha, top G2 in mat, ali je to mogoče? Top G2 šah in dama H1, ne, lovce F1 se vrača nazaj, igra top, igra kralja na semja. Lovce F1 se vrača nazaj. Šah na G3, kralj na D1, pada dama. Tako ja, dama G3, kralj D1. Kralj D1 in dama F3 mat. Ne, je mat. Tako je, kralj D1. Kaj se bo zdaj zgodilo? Mislim, da se bo Beli vdal. Tako je, bravo. V tem trenutku se je Beli vdal. Bravo, Luka. Lepa zmaga. Čestitam, Luka, za izvrstno zmago. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič. Bravo, Luka.